Zdravje pomeni telesno, duševno, socialno, mogoče celo duhovno blagostanje. Torej, na direktoratu, ki ga vodim, skušamo uveljavljati to, da pravzaprav zdravstveni sektor res ni tisti, ki bo reševal zdravje, ampak da moramo uveljavljati princip zdravja v vseh politikah. In seveda verjamemo, da je seveda dolgoročno vlaganje v zdravje, vlaganje v čisto in zdravo okolje, vlaganje v infrastrukturo za to, da se lahko gibljemo, vlaganje v kompetentne mlade ljudi, ki se bodo v trenutkih, ki so mogoče za njih turbulentni, znali pravilno obnašati in izbirati in zdravo izbirati, v potrošnike, ki bodo se smiselno lahko mogoče tudi gibali pa s tem potrošniške ponudbe in v tej smeri skušamo tudi ravnati. Da Slovenija, če se primerja z državami Evropske unije, je pravzaprav na področju javnozdravstvenih politik in teh širših politik kar uspešna država. To lahko ponazorim s tem, da imamo relativno po zadnjih, recimo lanskih podatkih, najnižjo stopnjo odraslih kadilcev med odraslo populacijo, da se je recimo tudi število športno aktivnih odraslih prebivalcev v Sloveniji v zadnjih 30 letih pravzaprav bistveno dvignilo, da so bistveno bolj aktivne ženske, kar je zelo pomembno, da pa seveda ne moramo pa seveda s tem vsem biti zadovoljni. Nikoli ne smemo biti zadovoljni, pred nami je tudi kar precej izzivov. Kako še povečati telesno aktivnost predvsem mlade populacije? To je problem. Število debelih ali pa predebelih mladostnikov narašča po vsem svetu, v razvitem in nerazvitem svetu, v Evropski uniji in tudi v Sloveniji. Jaz seveda osebno ne verjamem, da lahko Ministrstvo za zdravje in zdravniki rešijo ta problem. Lahko pokažejo, kakšne so posledice, vendar pa je reševanje tega problema bistveno bolj kompleksno in seveda presega samo naše pristojnosti. Mislim, da pravzaprav še ne razumemo čisto dobro, kaj bi bilo potrebno storiti, da bi mladi ljudje spremenili svoj življenjski stil tako, da bi postali bolj aktivni in da bi jim pač gibanje postalo vrednota. Očitno je po raziskavah in verjetno tudi iz našega vsakdanjega življenja očitno, da seveda številne in preštevilne ure presedijo pred računalniki, da so popolnoma spremenili način preživljanja svojega prostega časa in da potem botruje seveda tudi nezdrav način prehrane. Jaz verjamem, da seveda je vlaganje v preventivo ima učinek lahko le takrat, kadar so vključene tudi nevladne organizacije, kaj ti ljudje pravzaprav zdravo izbirajo tam, kjer živijo, kjer delajo in kjer so jim te zdrave izbire na voljo. Nevladne organizacije so ključne zato, da se ljudje organizirajo, da se informirajo in predvsem ljudje jim zaupajo. Na ministrstvu z nevladnimi organizacijami sodelujemo predvsem preko sofinansiranja projektov in programov. Že dolga leta ministrstvo financira oziroma sofinansira programe nevladnih organizacij na področju preventive in promocije zdravja. Tako sodelujemo z različnimi društvi, predvsem tisti, ki delujejo bolj na nacionalni ravni, na področjih, kot sem rekla, preventive kajenja, zmanjšanje škode, uživanje alkoholnih pijač in bolj zdravega prehranjevanja. V Sloveniji se nekako zdi, da se sodelovanje zdravstva oziroma oblasti z družbo
odvija zelo počasi, to ni samo na področju preventive zdravja, to cepljenja, recimo imamo še vedno obvezno cepljenje, čeprav ima redke države v Evropski uniji imajo obvezno cepljenja. Gre tudi za vprašanje recimo zdravilstva, zdravilskega zakona, o homeopatiji, recimo priznanje teh metod zdravljenja, ki so v tujini že dolgo časa priznane, pri nas pa nekako kar ne pride do izraza. Kdo je tisti, ki zavira ta razvoj? Kdo je tisti, ki zavira sodelovanje? Nekako se ne najde tisti objekt, ne, tisti subjekt, ki pač je tu uvira. Ne. Nihče ni za nič odgovoren, nihče pač ni tisti, ki reče, ki pokaže na krivca tega zaviranja, tega razvoja. In to je velik manko v Sloveniji. Nekako tujini se mi zdi, da vseeno gre hitreje v tej smeri razvoja in sodelovanja. To je res, ne, nevladna sfera je zelo razdrobljena, imamo množico večina majhnih organizacij, nevladnih organizacij. Ministrstvo pravzaprav pogreša neko strukturo, predstavniško strukturo nevladnih organizacij, s katerimi bi pravzaprav imeli dialog o pomembnih strateških dokumentih, o pomembnih razvojnih usmeritvah. Tako da je to gotovo ena vrzel in verjamemo, da tudi projekti mreženja bodo pripomogli k temu, da bomo imeli stabilnejše nevladne organizacije oziroma, da se bodo te tudi med sabo bolje povezovale. Je vseeno premalo poudarka strani vladnih inštitucij po sodelovanju in to je velik deficit pri nas. To sodelovanje nevladnih organizacij z vladnimi oziroma vice versa je pri nas šele v povoji oziroma ga ni. Ne? In mi upamo, da bo do tega prišlo v nadaljevanju vse do prihodnosti, čeprav trenutno ne kaže najbolje na to, ker smo dejansko nekako na dveh bregovih, kot se to zdaj izkazalo. Ne? Vedno pogosteje se izkazuje, da stojimo na različnih bregovih in ni jasno, kdo naj bi prestopil to reko, ne, in pač odpravil te razlike. Ne. Problem je pač pri nas v tem, da nimamo moči, nimamo financ, nimamo kadrov, nimamo ničesar, pa vendar le si prizadevamo, da pač ozaveščamo javnost. Je gripa nalezljiva bolezen, ki jo povzročajo virusi. Virus je popolnoma nov, tak preskok v genetski zasnovi virusa se zgodi enkrat na desetletja, na 30-40 let in ta virus je drugačen v toliko, da nanje enostavno nismo odporni, nismo imuni in zato tudi zelo veliko število ljudi zboleva po svetu in tudi pri nas. Je prav ta virus drugačen, H1N1 od virusov prejšnjih ali pa sezonske gripe v tem, da po tej značilnosti, ki sem jo omenila, da zelo hudo, tudi smrtno lahko prizadene relativno mlade, prej zdrave ljudi. Tega v prejšnjih virusih nismo tako pogosto opazovali, oziroma je bil ta pojav izjemno reden. Virusi sezonske gripe so bolj problematični za starejše ljudi s kroničnimi boleznimi. Tudi ta povzroča, da nov virus povzroča, da pri njih njihove kronične bolezni se lahko poslabšajo, ampak imamo to novo komponento. Kot sem že rekla, če lahko eno tako življenje lahko preprečimo, seveda je to vredno. Če imamo za to, seveda sredstvo. Cepivo je bilo razvito dovolj hitro zato, ker so države se saj 4 pa 5 let pripravljale na potencialno spremembo genske strukture virusa in tudi farmacevtska industrija je bila seveda z modelnimi cepivi pripravljena in ko je nov sev prišel, so ga samo ugradili v že prej testirano sestavino oziroma cepivo in zato je bila prvič v zgodovini možna tako hitra izdelava cepiva. Cepljenje tukaj v tem kontekstu je rekel, zelo slaba rešitev oziroma z našega vidika sploh ni rešitev, ker prvič ne deluje, kakor se smatra, da deluje, drugič pa povzroča stranske učinke, ki seveda zahtevajo nadaljnjo obravnavo in težave. Ne.
Zakaj ne bi bolezni preprečili, če vemo, da jih lahko in vemo, kako jih lahko, zakaj bi jih zdravili? Zdaj, jaz verjamem, da imajo določen interes tudi lobiji, ki se ukvarjajo seveda z proizvodnjo zdravil, farmacevtske industrije in drugi segmenti vplivne družbe, ki pač od tega očitno imajo določen profit oziroma plusa. Ne. Zdaj, to so sile verjetno, ki tudi nekako zdržujejo to, so to industrijo. Ne. Del tega bi morda lahko rekli, da je tudi medicina sama, ne, ki tudi nekako predvideva svoje subjekte, ne, se pravi paciente, kaj bi medicina brez pacientov. Ne. Torej gre za nek absurd, nek začaran krog. Ne. Torej rabimo pacienta, da ga lahko zdravimo. Rabimo pacienta, da pač lahko proizvajamo zdravila, ki ga zdravijo. Rabimo cepiva, da pač ne, povzročamo bolezni. Ne. Zdaj, nekateri se s tem ne strinjajo, vendar vemo, da cepiva povzročajo bolezni in kratkoročne in dolgoročne, ki seveda potem potrebujejo nadaljnjo obravnavo. Torej, lahko rečemo, da so interesi tu velik dejavnik pri tem. Ja, prva alternativa je skrb za lastno zdravje. To je nedomestljiva alternativa. Simptomi so pač simptomi bolezni, ki jih nekdo preživlja tako nekdo drugače, ampak so pač tudi lahko z pozitivnega vidika pogledamo nujno potrebni pri tem, ko telo odstranjuje tujke iz, se pravi, povzročitelje bolezni iz organizma. In to je tisti drugi del imunskega odziva, ki smo pač nekako s cepenjem poskušali izogniti, ker vemo, zakaj sem prej rekel. Vendar, če je v mejah normalne, če je organizem dosti zdrav, mislim, da je to najboljši način za pridobivanje imunosti na posamezni povzročitelj oziroma bolezen. Tudi recimo visoka vročina, starši so pogosto zelo v strahu, joj, ko dobi otrok visoko vročino, da mi 38 stopinj Celzija, da mora tako izbijati vročino. Ja, nažalost je to napaka, ne, ker povišana vročina tudi posredno in neposredno izboljšava imunski sistem. Ne. Organizem sam uravnava telesno temperaturo, da vzpostavi pogoje, pri katerih najboljše bori proti povzročitelju. Tako da, če ni res nujno, starši verjetno veste, vejo, kdaj to je, ni treba tako izbijati vročine z paracetamolom ali s ostalimi zdravili. Če vedno izpostavljamo, bolje je preboleti, kot cepiti. Zdaj, a se cepiti ali ne, to bo vsak sam odločal glede gripe sploh. Ne. Ko je prostovoljno cepljenje, podali bi mogoče zgolj to, da če se odločite za cepljenje proti gripe ali drugim boleznim, dajte se popolnoma informirati. Poiščite tudi pri zdravnikih in drugje, mogoče tudi na internetu dobiste veliko informacij o tistih negativnih učinkih samih cepiv. Odgovorno življenje, zdravo življenje in ne prelaganje odgovornosti na druge. Torej, raj poskrbimo za to, da bomo pač mi zdravi, da nam ne bo treba obiskovati zdravnikov, mogoče magar na njegov manjši zaslužek s tem, ker nas ne bo obravnaval, kot da odgovornost za svoje zdravje pač polagamo na ven. To mislim, da tudi manjka in to bi morali učiti že v vrtcih in osnovnih šolah naprej. In ne samo očitno, tudi v praksi bi mogli to sprovajati. Nažalost je tega premalo ali skoraj nič.
Spravo, ta odgovornost posameznikov, nevladnih organizacij in celotne družbe je zdaj pod vprašanjem. Torej, kdaj bo zavest tega, te družbe, tega naroda prišla do te stopnje, da bo preskočila za en nivo. Ne? Veliko se pač sklicujemo na recimo skandinavske države, kako so oni napredni, kako ne vem, imajo višjo zavest. Seveda imajo. Ne? In do tega se mogo vedno priti čez nek razvoj in mogoče pri nas je čas, da preskočimo ta, oziroma to prepreko ne, v zavesti.